Več informacij o življenju in pa delu na naši šoli si lahko poiščete, najdete na naših spletnih straneh, tudi na družabnih omrežjih. Posebej pa vas v teh dneh vabimo na spletno stran informativni.scv.si, kjer že sedaj najdete veliko informacij o naših izobraževalnih programih, postopku vpisa in vseh potrebnih pogojih za vpis. Na same informativne dneve pa bomo na teh spletnih straneh v živo predvajali tudi predstavitev, po tej predstavitvi pa bomo vas povabili tudi na videoklepet z nami, kjer boste lahko vprašali vse, kar vas še zanima. Vabljeni, da se nam pridružite.